Varšavi in trenutno po kosilu, kjer je bilo zelo dobro in zdaj gledamo, kako pripravljajo kruhke, ki smo jih prej poskusili. Piroge. Tiesto naredite sami ali kupite? Testo? Sami. Robię, sami robię. Domaci. Domaci? Kumina? Kumine. A, kumine. To je tipično poljsko. Kruhe? Chleb, kruh. Kruh. Jih veliko naredite? Veliko? Mnogo. Mnogo? Koliko danu? Ha. Koliko vsaki danu, koliko robotate pirohi? Aha. How many do you make? Do you speak English? Mislim, da nimajo časa. Tole pa je, mislim, da slika, taka mejhna, ki izgleda kot graf. Po moje, da je noter, veš, v testo. Tukaj pa je nastala tehnika, in mešanico soli, popra, tole je kamena sol v kristalih. Kamena sol, kumina, zmes popra. Super, hvala. Hvala.